Pravljični kotiček z Diano na Timi, Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes se z Enjo odpravimo k njeni prijateljici Li Huan. Na Kitajsko gremo. Upam, da imate kovčke spakirane. Hecam vas, potovali bomo zgolj skozi pravljico, zato le napnite ušeska, kajti poleteli bomo. Živjo, jaz sem Enja, majhna deklica z velikim srcem. Ko so bile počitnice, smo se z družino odpravili na obisk k prijateljem, ki so doma v daljni Kitajski. Peljali smo se z letalom, vlakom in s taksijem in po dolgem času prispeli v veliko kitajsko mesto, kjer živijo naši prijatelji. Moji prijateljici je ime Li Huan, stara je toliko kot jaz. Tudi visoki sva približno enako. Ko pa sva se postavili pred ogledalo in se pogledali v njem, sva ugotovili, da se po videzu precej razlikujeva. Li Huan ima bolj okrogel obraz in poševne oči, jaz pa imam večji nos. Ko se Li Huan smeji, se ji na licih naredita dve majhni luknjici. Li Huan po kitajsko pomeni lepotica in to ime moji prijateljici zelo lepo pristoji. Skupaj s staršema smo spoznavali njeno mesto in jedli zame nenavadno hrano s še bolj nenavadnim priborom. Na lep sončen dan sva šli z Li Huan v mestni park, kjer sva krmili ptičke in uživali v cvetličnih vrtovih. Lovili sva se med drevesi in se neznansko zabavali. Smejali sva se, skakali in vriskali od veselja in sreče. Kar naenkrat pa se je zgodilo nekaj strašnega. Li Huan se je med tekom spotaknila ob korenine cvetočega drevesa in padla na kolena. Ustrašila se je in pričela jokati. Takoj sem prihitela k njej in videla, da si je malo popraskala levo koleno. Medtem, ko sem Li Huan tolažila in ji govorila, da ni nič hudega, sem se zazrla v njene prestrašene oči. Solze, ki so se nabirale v njih, so ji polzele po licih in padale na tla. Ali veš, da so najine solze čisto enake, čeprav imaš drugačno obliko oči kot jaz? Rahlo so slane, mokre, hitro se posušijo in tudi enake oblike so, sem dejala Li Huan, ki se je hitro potolažila. Poznam dečka iz Afrike, ki je temne polti, je dejala Li Huan, pa nima temnejših solz. Tudi njegove so mokre in slane, ter takšne barve, kot so najine. Li Huan je že zdavnaj pozabila na bolečino. Prijeli sva se za roke in na poti domov ugotavljali, da se ne glede na to, kje smo doma, kakšen jezik govorimo in kaj najraje jemo, vsi smejimo, ko smo srečni, in tudi vsi malo jočemo, ko nas kaj zaboli. In solze in smeh in veselje in žalost, vsi na zemlji čutimo enako. Po nekaj čudovitih dneh v daljni deželi sva s prijateljico Li Huan ob slovesu spustili nekaj solz in si obljubili, da se kmalu spet srečava. Saj sva vendar prijateljici. Adijo, jaz sem Enja, majhna deklica z velikim srcem. V mojem srcu je dovolj prostora za moje prijatelje. Otroci in starši, preden vam zaželim lahko noč, bi vam rada prebrala še mnenje strokovnjaka. Ja, zapisal je nekaj pomembnih besed tule čisto na koncu knjige. Me poslušate? Krasno. Tale strokovnjak pravi, da je obdobje otroštva zelo pomembno življenjsko obdobje. Pravi, da v tem obdobju
Otroci intenzivno, telesno, intelektualno, čustveno in socialno zorite. Znotraj svojega okolja si postopno oblikujete vrednote. Odrasli smo tisti, ki na osnovi spoznanj, da je zgodnje spodbujanje izjemno pomembno za razvoj različnih področij, vključno s področji miselnih, socialnih in čustvenih zmožnosti, spodbujamo otroke s ciljem, da bi kar najbolje razvili svoje biološke danosti. Otroci se učite z gibanjem, poslušanjem, posnemanjem, risanjem in z uporabo govora. Pogovarjanje, pojasnjevanje, opisovanje, pripovedovanje, spraševanje, razglabljanje, poslušanje ter podobne dejavnosti, ki jih nudi slikanica, sprožajo čustvene in miselne procese razumevanja, posploševanja, razlikovanja in povezovanja vsebin. Prepoznavanje simbolov, črk, je eden najbolj zapletenih procesov, ki ga morate usvojiti otroci, da bi se naučili brati. Piktogrami so poenostavljene slike, ki predstavljajo nek predmet, pojem ali misel in imajo posebno vlogo pri uspešnem usvajanju začetnih bralnih tehnik. Z njimi otroci igraje vstopate v svet branja. Kako zelo prav ima ta strokovnjak, da skozi branje na zabaven način vstopamo v nov svet znanja. In veste, koliko znanja nas še čaka v knjigah in tam zunaj. Ampak za danes se moramo posloviti, namreč čas je, da hitro zaprete oči, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in lahko noč.